komisijo, večno vprašanje, ste ali niste posredovali, na zadnje ste rekli, da ne, očitno KNOVS ni zadovoljen z izplenom, bom rekla, inšpektorata za javni sektor. Neke napake so bile, če ne bi takrat pogodbe o zaposlitvi popravljali, bi lahko bila razveljavljena. Moj odgovor ostaja enak in tudi tisto ne drži. Sam sem tudi prebral to poročilo in vem, kaj tam piše, tako da moj odgovor ostaja enak. Če pa KNOVS ni zadovoljen z inšpektoratom, pa jaz ne moram pomagati. Kaj konkretno ne drži? Ne držijo te navedbe, ki so se pojavljale v javnosti, tako da je bilo to že jasno povedano in tukaj pač nekaj dodati. Če pa ta slavna komisija seveda ustraja, bom pa iz spoštovanja seveda tudi se udeležil tega tako imenovanega zaslišanja. Se strinjate z mnenjem vašega državnega sekretarja, da ta komisija deluje podobno kot politična policija v nekih drugih časih? No, jaz sem jo že pred časom označil za McCarthyjevo komisijo. Tisti, ki poznajo zgodovino, vedo, kaj to pomeni, tako da je vse jasno. Torej, ne drži, da je gospa bila zaposlena v Sovi, zato ker je vaša znanka? Seveda ne, saj to sem že povedal in pri tem ostajam. Zakaj je bila potem pogodba spremenjena vmes, ki so že o tem govorilo? To je vse pojasneno, že bilo vse povedano in to tudi ni moja stvar. To je stvar Sove, kajti Sova je tista, ki je pristojna za zaposlovanje. Kot je bilo že rečeno, zato ni pristojen ne KNOVS, ne vlada Republike Slovenije in ne predsednik vlade. Imate s to agentko danes kakšne stike, kakršne koli? Nimam, pa tudi, če bi jih imel, zakaj pa bi bilo to kaj narobe. Bo danes torej to bolj nekakšen vljudnostni obisk KNOVS-a? To bo obisk iz spoštovanja do institucij, do parlamentarizma, kot sem že povedal. Ni pa to kakšno pretirano spoštovanje do tistih, ki vodijo KNOVS. Ste se zvojo merjavcem že dogovorili? Na vsa vprašanja bo se odgovarjali, ki vam bojo postavili. Ja, če bodo povezana s tistim, kar piše na vabilu in če bom imel odgovor, če bom vedel, zakaj gre, potem bom odgovoril. Ne bom pa odgovarjal na neka vprašanja, ki ne bodo imela zveze z materijo. Gospod Merjavcem, ste se že slišala, ste se že dogovorila, kdaj se bosta srečala glede njegovega odstopa? Ne, še nisva še govorila. Zdaj sem bil v Davosu, potem včeraj je bila seja vlade in tako naprej. Danes smo tukaj le in mislim, da bo drug teden čas za to, da se usedeva. 31. januarja bo zelo pomembno za slovensko tožbo zoper Hrvate v zadevi arbitraža. Luksemburško sodišče Evropske unije namreč napoveduje, da bo povedalo, ali je dejansko pristojno za obravnavanje te tožbe. Kaj pričakujete? To je tudi dan, ko bo dejansko Velika Britanija izstopila iz EU-ja. Je to kakorkoli povezano, glede na to, da vemo, kaj je gospod Pikamej povedal? Ja, od sodišč nikoli nisem komentiral in zlasti ne mednarodnih sodišč. Vedno sem rekel, da treba sodbe spoštovati, kakšna bo, ne vem, ker je to sodišče, kamor nimam vpogleda. Tako da bomo o tem lahko govorili, ko ta sodba bo. Kaj pa pričakujete? Nič ne pričakujem, ker ne vem, kakšna bo sodba. Tako da karkoli bi pričakoval, bi bilo lahko napačno. Gospod Šarec, Luka Dončić je edini Slovenec, najmlajši Evropejec, ki se je uvrstil na tekmo vseh zvezd. Zdaj v luči tega sodelovanja tudi slovenske turistične organizacije z Dallas Mavericks. Morda spremljate, ste morda glasovali zanj? Ja, spremljam njegovo pot, spremljam tudi to njegovo kampanjo in se mi zdi, da je to izjemno dobro za ponos Slovenije, da Luka Dončić, tako kot ostali športniki, promovira Slovenijo in da dela za skupno dobro. Gospod predsednik, prihodnji teden ukinitev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja zgleda precej zmede z dopolnili pri meni ni nobene zmede, zmedo delajo drugi, midva sva z ministrom za zdravje usklajena, povedal sem vse, kar je tukaj zapovedati. Če pa drugi ustvarjajo zmedo, je pa to njihova stvar. Kdo so tisti drugi? Ker namreč tudi v vaši stranki dva ministra iz vaše kvote nista usklajena, kot kaže. Minister za zdravje je usklajen s predsednikom vlade. Minister za finance je pa pač podal neka opozorila, kar pa še ne pomeni, da bomo zaradi tega prenehali z aktivnostmi za sprejem tega zakona. Kdo ustvarja zmedo torej? Ja, vsak po malem.
Vse vidimo, kaj se dogaja na Twitterih, kaj se dogaja tudi v parlamentu in tako naprej, pa tudi kakšne druge smo slišali zunaj tega, pa kakšne zavarovalničarje smo slišali, pa tako naprej. Ampak dopolnila prihajajo iz vaše stranke, ne? Enkrat enaka dopolnila, recimo za finančno varovalko iz proračuna ven, zdaj tretje obravnavi noter, morda tudi pri vas... Ni pomembno, pomemben je cilj. Cilj je preoblikovanje dodatnega dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, se pravi, to je prva faza, v drugi fazi pa sledi solidarnostna lestvica in to je tisto bistvo. Kako pomembno bo to glasovanje v sredo za koalicijo, za vlado, do takrat se morate namreč prešteti? Ja, pomembno bo, da se bo videlo, kdo to podpira in kdo ne. Tam se bo jasno videlo, vse to sem že povedal, nič novega. In mislite, da bo sprejeto ali dvomite v to? Gospa Roglič, vi od mene zahtevate nemogoče, zahtevate, da bi pogledal v glavo vsakega poslanca in videl, kako bo glasoval. Povedal sem, da je zadeva na mizi, da bo glasovanje pokazalo, kdo je resnično za in kdo ne. Ampak očitno niste usklajeni, a ne? Tudi v koaliciji, kako pa kaj, najbrž ni vseeno, ali bo sistem vzdržen ali ne? Sistem bo vzdržen, kajti te varovalke niti dejansko ne bi bilo potrebno imeti. Ta varovalka bo samo za izjemne primere, takrat, ko bi prišla kriza ali kaj drugega. Sicer pa presežek zdravstvene blagajne dovoljuje oziroma dopušča, da se to sprejme in tudi, če bo ta prispevek v tem znesku, kot je napovedano, potem je sistem vzdržen. O nevzdržnosti tukaj ni govora. Torej, amandmaja, samo še to, da razčistimo, amandmaja tega, ki je zdaj na mizi... To morate razčistiti s tistimi, ki problematizirajo to. Jaz imam vse razčiščeno, jaz to podpiram, z ministrom za zdravje sva usklajena. Če pa tudi kakšni državni sekretarji po kakšnih ministrstvih sporočajo kakšne druge odločitve ali druga mnenja, je pa to njihov problem. Pomembno je, da predsednik vlade usklajen z ministrom za zdravje in poslansko skupino LMŠ. Gospod predsednik, računate, da bo danes s tem zaslišanjem končala ta zgodba z zapustitvijo LPN na Sovi, ali se bo to še nadaljevalo oziroma izgledalo je, kot da bo je bil nek scenarij rušenja vlade za tem oziroma vas vse? Ja, ljubiteljskih scenaristov je veliko v tej državi. Če bo zaključeno, ne vem, to morate gospoda Tonina vprašati in je od njega odvisno. Zdaj, če bi bilo po moje, seveda bi bila zadeva že zdavnaj zaključena, tudi inšpektorat je svoje povedal, se pravi, zadeve so jasne, tudi inšpektorat je že podal poročilo, da so med tem te manjše administrativne pomankljivosti na Sovi odpravili, tako da, kar se mene tiče, je zadeva zaključena. Seveda, če pa gospodje iz komisije v petek popoldne nimajo drugega početi kot zasliševati predsednika vlade, potem pa izvolijo, sej, bomo zdržali, ne. Gospod Čaraj, jaz bi vas prosil samo še za komentar protesta pred vlado prejšnji teden, ali vi še ustrajate, da bi moral dr. Štromar odstopiti? Jah, glejte, jaz sem povedal, da če bi bil član naše stranke, bi ravnal tako, je član stranke SD, stranka SD je koalicijska partnerica, se je odločila, da ga bo zaščitila. Po drugi strani bi pa protestnikom tudi sporočil, da je Božič drugi največji krščanski praznik in krščanstvo je, v krščanstvu je izjemno pomembno tudi odpuščanje. In če smo resnično kristjani, bomo znali, kdaj tudi odpustiti. Farizejstvo pa ni krščanstvo. Hvala lepa.